Ena največjih neumnosti, ki sem jih prebral v zakonu o pomoči pri samomoru, je to, da Republika Slovenija pravice do končanja lastnega življenja de facto že priznava s tem, ko pravno ne sankcionira samo smrtitve. In jaz se sprašujem, kako pa sankcioniramo nekoga, ki je uspešno naredil samomor? Pa ne samo to, ne? Tudi tisti, ki poskušajo delati samomor ali pa so kdaj probali delati samomor, daleč od tega, da bi mi gledali križem rok. Gre za to, da jih dojemamo mi kot žrtve, in razumemo, da ne bomo nič pomagali, če bomo take ljudi samomorilnimi mislimi poslali v keho, poslali v zapor. In mi jim pomagamo takrat, ko skušajo delati samomor, recimo imamo cele ekipe gasilcev, rešilcev, da pač take ljudi osebje rešujejo, pa tudi potem jih pač probamo poslati na zdravljenje, njihove težave rešujemo z nekimi zdravili in tako naprej. To je nekaj podobnega, kot bi rekli, da zaradi tega, ker pač raje zdravimo zasvojence z drogami, pa jih pošljemo v komuno, kakor da jih zapremo v zapor, da to avtomatsko pomeni, da imajo oni pravico, da zlorabljajo droge. In še več, da bi mogla država zagotavljati, da bi oni lahko zlorabljali droge. In tudi tukaj pač velja enako. Zaradi tega, ker pač nekaj ne sankcioniramo, zaradi tega, ker ne kaznujemo, to še ne pomeni, da je dobro, in to še ne pomeni, da imaš avtomatsko pravico do tega, da to delaš, pa da bi država imela dolžnost, da ti pomaga pri tem.